Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Januarski dnevi so še vedno dolgi in kot nalašč za ustvarjanje. Zato sva danes z Mašo pripravili ponovno malo recikliranja in ustvarjanje igrače, ki si jo naredimo sami. Naredili bomo letalo iz plastenke. Za izdelavo letala iz plastenke potrebujemo plastenko, bel papir, rdeč trši papir, škarje, obojestranski selotejp, šablone in svinčnik. In najbolje je, Maša, da z delom po moje kar pričneva. Kot sem že rekla, za izdelavo potrebujemo bel papir ne bova nič izrezovali v njega, bova oblekli plastenko. Oblečeva pa jo tako, da na en konec tegale belega papirja prilepiš obojestranski selotejp in potem še na drug konec. Obojestranski pa lahko kar malo čez rob, čez tale rob, takole. Veš, kako misli, Maša? Če dovoliš, predno začneš. Takole malce čez in potem je lahko tudi na tejle strani kak milimeter roba, zato da ne gre lepilo čez, ni potrebno točno. Tako, takole in potegneš lepilo in ga zalepiš takole na drugi strani. Malce ga prireževa. Uporabljali bova spet za ta obojestranski selotejp samo ene škarje. Sedaj pa odrežeš takole na tej strani in enako narediš še na drugi strani. Kot sva rekli, malce nad robom. Tako potegneš, tako počasi lepiš, malce odlepi, pa gre nazaj. Takole. Ker če greš čisto v rob, se nam potem zgodi, da pride ta obojestranski selotejp rat na drugo stran. Tako da se nam potem prsti lepijo, ko stvari zalepimo. Sedaj pa po teh robovih obrežeš selotejp, dvigneš list in lepo obrežeš ob robu. To so pa ostanki, ki jih potem zavržemo. Tako pa še na drugi strani. In enako narediš spet na tejle drugi strani. Uporabili pa sva to plastenko, v kateri je 1,5 litra ponavadi tekočine, da bo res tako veliko letalo. Če pa je plastenka manjša, v tem primeru pa je potem tudi tale ovijalni list potrebno malce prirezati. Drugače pa ravno za ovijanje ene take plastenke pa še tale list A4 formata. Tako. Sedaj pa na eni strani odstraniš lepilo. To se pravi to zgornjo plast in bo potem naš rob postal lepljiv. Bo šlo? Bo šlo. Bo šlo. Pa še z te strani poskusila. Poskusiš z druge strani. Obojestranski tako, tukaj pa je šlo zelo lepo. Sedaj pa tale zadnji del steklenice, to se pravi ne tam, kjer je odprtina, ampak kjer je dno, takole lepo položiš na prilepljen oziroma na ta lepljiv del. Oviješ list. Tako. Si pripraviš, da boš ponovno odlepila tole drugo stran. Lepila, odlepiš zaščitni trak. Kaj pa to zdaj? Mogoče moraš tako zelo dobro podrgniti, da lepilo res dobro prime na papir. Evo. In odstraniš potem ta. Sedaj pa tako natančno povalaš in se že stikata. Ta del pa bo predstavljal dno našega letala. Skratka, ko bova nanj prilepvali ostale dele, bova pazili, da bo tale del, kjer se stika tale najin papir, spodaj. Sedaj si pa s pomočjo šablon narišeš najprej 2 veliki krili, pa propeler. S tem? Najboljše na rdeč trši papir.
kar vzameš en list papirja, narišeš s svinčnikom in potem te delčke izrežeš. Tako. Odprtina, ki jo potem narišemo na temle našem propelerju, naj bo prilagodjena spet odprtini steklenice, zato ker jo bomo nataknili na steklenico in če bomo izrezali preveliko, bo potem ta naš ne bo obdržal svoje oblike oziroma se bo kar tako nekontrolirano vrtel, kar pa ne želimo. Tako, pa bova najprej izrezali tale najbolj zakompliciran del. Rabimo ga samo enkrat, kar pomeni, da ne režemo 2 lista hkrati, ampak da bomo rezali samo en list. Tako. Sedaj pa poskušaš čim bolj natančno po črtah izrezati ta del. Ta del odrežeš tako, ker te bo pri rezanju samo motil. Iz njega pa bova potem izdelali še druge delčke. Papir odpreš, tole lepilo se nama je prilepilo na papir, pa ga bova takole pospravili in nama ne bo več nagajal. Sedaj pa izrežeš po črtah. Pri izrezovanju notranjega kroga pa ti bom, če boš dovolila, samo jaz začela. In enako predlagam tudi, da naredite doma. Skratka, da se otroci ne pičijo pri izrezovanju teh notranjih krogov. Ker zarezati ne smemo do tja, ampak je treba izrezati iz notranjosti, pa je najbolje, da si tam naredimo takšno, s škaricami takšno luknjico. Škarje pa morajo biti zato malce bolj koničaste. Tako, to je kot ena taka mašnica. Seveda pa je lahko letalo tudi drugačne barve, ni potrebno, da je ravno rdeče. Z Mašo sva pač izbrali rdečo barvo, da bo letalo takšno kontrastno. Tako. Sedaj pa boš meni malo dala tale najin izdelek, pa bom naredila tukaj v sredini takole rahlo s prstom malo luknjico in začela takole ti rezati, da ti bo lažje. Potem boš pa ti poskušala tale notranji del res do črte izrezati. Da bi črta bila, da bi rezala okrog črte, zato ker potem bo tale najin propelerček prevelik, za tole najino stekleničko in bova morali narediti novega. Kar pa spet nič hudega, pri ustvarjanju se tudi to zgodi. Zdaj pa poskušaš res se držati čim bolj črte, ko boš izrezala ta delček. Ma bratec tvoj rad letala? Rajši ima avte. Rajši ima avte. Kaj pa z letalom si se že peljala? Ja, enkrat. Kam ste se peljali? Ko sta bila mama in ati na medenih tednih. Aha. Ko smo šli v Grčijo. Ste šli v Grčijo in ste se peljali s avionom takim velikim. Ja. Super, ti je bilo všeč? Aha. Gledati zemljo, potem iz višine nad oblaki se peljati. Te je bilo kaj strah? Ne. Te ni bilo. Nekatere ljudi je letenja zelo strah. Moram priznati tudi mene samo na začetku, ko predno letalo vzleti, ni ravno najboljši občutek, vendar potem se človek kar navadi.
Tako, če sedaj preizkusiva tale najin. Malo še bom. Boljše, da najprej ne popravljaš, ga poskusi, pa rajši potem popravljaš še kakšen rob, če bo potrebno. To se pravi, steklenico damo takole in poskusiva, boljše je to, kar se je zgodilo, kar pomeni, da čisto malo, mogoče milimeter, 2 na eni strani še odstraniš papirja. Tako zarežeš črtico. Tale del je mogoče najbolj kompliciran za izdelavo, vse ostalo pa je tako lahko, da lahko tako letalo z malo pomoči odrasle ali pa starejše osebe izdela tudi 3 ali 4 letnik. Otrok, skratka, ki zna držati škarje v rokah. Lahko Maša, veš, pri tem delu sedaj, ko bova tako kot dela šivilja, malce pomerili, vidiš, super. Sedaj bova pa samo še na tem delčku malce, ampak res malce odstrigli. Ne bova celega kroga, ampak samo en delček, pa bova pogledali, kako bova sedaj lahko tale najin propelerček nataknili na letalo. Vidiš, če ga takole poskusiš, ga zelo takole previdno s prsti in je lepo sedel, tako da bova lahko potem naredili nos našemu letalu. Rekli sva, da bova pazili, da bo tole spodaj, kar pomeni, da bova takole nekako naredili. Sedaj pa izrežemo 2 krili. Šablona spet boš narisala na rdeč papir, kar na tegale boš narisala, pa bova tistega za druge delčke porabili, tako da boš lahko rezala 2 papirja hkrati. Tako. Tam, kjer je narisana črta, kar pomeni, da je za vihek, si naredi eno tako malo črtico s svinčnikom, da bova vedeli približno, kje. Na oni strani tudi ni potrebno rezati, veš, nič hudega, če je črta malo večja. Sedaj si pa samo takole na tej strani, pa na tej strani narišeš črtico in jo potem prerišeš v notranjost, zato da bova vedeli, kje prepogniti najino krilo. Sedaj pa primeš oba papirja trdno skupaj in izrežeš obe krili. Rezanje 2 malce debelejših papirjev je malce težje, ampak Maša je že prava profesionalka pri izdelovanju in ji to gre kar lepo od rok. In tako z lahkoto. Pa kar pogumno še drugo ravno stranico. Tako, krili sta gotovi in sedaj jih bova, takole bova še prerisali iz tegale krila na drugo krilo. Za prepogib, bova najprej malce zamaknili, takole, pa narisali na eno stran, pa na drugo stran črtico. In jih sedaj zapogniva. Tako, na eno stran, pri črticah približno, Te črtice so nam malce v pomoč. Pa potem na drugo stran. Poglejva, če sva zapognili tako, da sva krili naredili takole, pravilno. Takole bova potem te krili prilepili. Ampak sedaj naj tukaj le še malce počakajo. Izrežemo 2 motorja, sva se odločili, da bosta motorja sive barve. Takole, da se ne bo prilepil. In spet lahko list kar prepogneš in potem takole ga položiš čisto k robu, zato da nam en rob ne bo potrebno rezati. Takole in narišeš tam, kjer je pač potrebno narisati. Zrezati 2 roba in smo prihranile malo rezanja. In spet odrežeš oba kartončka skupaj. Takole.
tole že imava izrezano. Tako jih pripraviš tukajle. Izrežemo rdeč rep. Kar uporabi tale del. Spet zgornjo stranico stisneš čisto takole stranici in nam potem dveh strani ne bo treba rezati. Ne pozabi potem označiti samo, kje so črte za pregibe. Najprej kar na zunanji strani, tako jo podaljšaj, pa še sredino in še na drugi strani. Sedaj pa to črto prenesi tako na notranjo stran. Z eno majhno črtico, ni potrebno dolgih črtic. Tako in izrežeš rep letala. Sama pa bom na en kupček malce tele naše odpadke pospravila, da jih nivava po celi mizi, še posebej tehle lepljivih. Rep letala bi lahko rezala kar iz enega kartona, tako da sedaj lahko zrežeš tole stranico samo tako, da bo lažje, ker potrebujeva samo en delček. Tako. Upsala. Tako, spet pripogneva najprej na sredini in sedaj po tehle zarezah še na zunanjo stran. Tako. Na obeh straneh na zunanjo stran, zato da bova imele pripravljeno za lepljenje. Pa še drugo stran, spet tako, približno enako, ob črtici. Sedaj nama manjkata še dve beli krilci ali zakrilci za rep. Takole bova tole samo utrdili. Izreževa dve skupaj, to se pomeni, da list prepogneš, narišeš in režeš dva lista skupaj. Tako. Tako narišeš, svinčnik izvoli in izrežeš. Tako, in obe krilci izrežeš. Rob pa bova spet malce, tokrat pa kar, ne, bova kar narisali linijo takole lepo, da nama bo lažje. Nariševa takole za prepogib. Takole. In jih prepogneš, lahko obe skupaj, lahko pa vsako posebej. Pa jih potem tako, eno obrneš v eno smer in drugo v drugo. Tako. In sedaj imava v glavnem pripravljene vse delčke, razen okenc. Okenca pa ni potrebno, da se okrogla, lahko se Maša ti odločiš pa izrežeš pravokotna okenca, kar pomeni, da boš uporabila kar tamle rdečo barvo in si spet izrežala 6 takšnih majhnih kvadratkov. Eno trakec, lahko si pomagaš z drugim papirjem, da si odrežeš ravno črto, če želiš. Malce večji morajo biti, približno tako, kot je tale krogec. Tako. Če odrežeš, pa odreži kar trakec, pa ga potem razreži na
8 delčkov, če bova rekli, da bo imelo letalo z vsake strani 4 delčke. Sedaj pa poskušaš 8 takšnih kvadratkov izrezati. Če pa ne bo šlo iz tega, pa boš potem odrezala še iz enega trakca. 2, 3, 4, 6, pa še 2. Lahko si pa pomagaš tako, da bo v redu. Boš naredila tako, tudi v redu. Drugače bi si lahko pomagala tako, da ti je zgornja črta, kjer si že odrezala, merilo za spodnji del. Tako, imava 8 okenc, rep in sedaj pa začenjava s tem najlepšim delom, kar pomeni izdelati letalo do konca. Tukajle na tej strani enako kot si prej za oblačenje, tokrat pa vendar samo na eni strani, zato ker bova naredile takšne valčke za motor. Prilepimo oboje stransko lepilo, kar pogumno primeš, stisneš. Upsala. Vidiš, zdaj bova pa pokazala gledalcem, kaj se zgodi, če gremo preveč v rob. S tem lepilom pridemo čez rob in ga je potem potrebno obrezovati, bova tega le rajši zavrgle, pa še enkrat naredile in potem to lepilo umaknile od roba. To pomeni še enkrat na tej strani, kjer se pozna, in umakneva lepilo od roba. Ker odpri si ga več, da boš lažje odmerila, tako malce ga odmakneš od roba, odrežeš škarjami pri robu, takole prstran, takole pa še ti na drugi strani. In enako bova naredile na tejle strani. Še tukajle. Tako pa še na drugi strani odrežeš. Maša, kako pa ti zdaj držiš škarje? Ker škarje, tako kot jih znaš prijeti in kot jih takala deklica, kot se uporablja, zdaj si podržala škarje kot tak dvoletnik, ko še ne zna primt škarje, pa reže takole z obema rokama, ne? Tako, sedaj pa odstranimo. Tako in zvijemo rolico in jo na tej strani stisneva. Takole in na enak način zviješ še drugo rolico. Mi je bilo smešno, sem mislila, no, odkdaj pa Maša ne zna pravilno držati škarje v rokah. Sem mislila, da kjer odrezati. Ja. Sem mislila, da boš ti držala. Da bom jaz držala, ti boš pa kar takole, kot čivilja in škarjice rezala. Tako, imava oba motorja, sedaj pa zlepiva skupaj še rep. To bova takole čisto enostavno z majhnimi koščki. Maša bo rezala, sama pa bom tele koščke lepila, prilepila na, odlepiš in stisneš rep skupaj. Na drugi strani rep zlepiš, stisneš tako. Sedaj pa prilepiva. A tu odrežem koliko? Ni potrebno odrezati, ni potrebno. Barva je enaka, tako da ni potrebno. Enako narediva na krilih. Takole fino podrgni, da bo lepilo res lepo prijelo. Pa še na drugi strani. Sedaj bova pa samo pazili, da bosta obe krili takole. Vidiš, da sta obe tele stranici, ki sta malce poševni. Skratka, tole pride na tole stran in ga kar prilepiš malce nižje, tako da bodo potem prišla okenca lahko zraven. Sama pa ti bom steklenico držala, zato da boš takole lahko prilepila obe krili. Kar lepo stisneš. Tako. Tako na to stran in enako na drugi strani. Primeva drugo krilo. Tole bova malce obrnili.
Takole. In še na tej drugi strani prilepili krilo. Tu. Ja, približno. Sedaj pa prilepiš na tale delček tak manjši košček, ali pa bom prilepila jaz, ti boš pa zalepila, si bova malce pomagali. Mogoče je pri teh delcih lepilo malce takole. Spet odlepiš in bova prilepili motor pod krila. Tako na tisto rdečo. Kjer je krilce že prilepljeno, tja, nižje. Takole. Vidiš, ker bodo tile motorji bodo potem našemu letalu pomagali tudi stati. Pa sedaj še na drugo stran. Enako. No. Ti nekaj nagaja danes tale oboje stranski selotejp. Je pa lepljenje z njim enostavno ravno zaradi tega, ker ni nobenega packanja, tako kot z drugimi lepili. To se pravi takole nizko, pa krilo potem lepo spustiš na motor. Tako, vidiš in najno, mogoče je malce previsoko, pa bova malce popravili, val bova malce zavrteli. Tako, vidiš, in sedaj najne letalo že ima skoraj vse. Prilepiva še rep. Spet bova na spodnjo stran prilepili 2 koščka lepila. In rep letala prilepili na zadek najnega letala. Pažiš samo, da je ta poševna stranica obrnjena naprej. Tako. Zdaj pa zelo pazi, da ga boš dala na sredino, a ne? Malce glej, kako so postavljena krila in potem prilepiš še tale zadnji del. Če mi daš sedaj še tele beli krilci, a ne? Pa jih bova spet pogledali tako, da bosta v isto smer gledali. Na njih dava lepilo. Če nimate doma oboje stranskega lepila, lahko lepite tudi z lepilom, univerzalnim lepilom, predvsem vsaj tale ovojni del plastike, drugače pa tu, kjer lepite lepilo, papir na papir, velja tudi lepilo za papir. Vendar bo treba malce dalj časa počakati, da se lepilo posuši in da se boste z letalčkom lahko začeli igrati. Maša bo sedaj le prilepila še drugo zakrilce, sama pa ji bom takole še na okenca dala lepilo, da bo potem dokončala še okenca. Spet boš, Maša, pogledala, da bosta približno v enaki liniji obe zakrilci. Tako, tukaj le imaš že 4 okenca, ki jih potem čisto primerno in poljubno razporediš na tole letalo. Po mojega bo pa bratec, kljub temu, da ima raje avtomobile, ker bo vedel, da si ga naredila ti, prav posebej vesel in se bo z njim rad igral. Tako. Takole. Pa potem na drugi strani naredimo še 4 okenca. Tole bo pa dvonadstropni avion, Ja. ker bo imel okenca spodaj in zgoraj. Sedaj pa še na drugi strani prilepiš pa približno enako. A ste se vi takrat tudi peljali z dvonadstropnim avionom? Ne vem. A to pa ne veš, si nisi zapomnila. Mislim, da je bilo eno nadstropno, Da je bilo eno ker nadstropno. je bila samo ena linija. Aha, Okenc, ne vem, pa mogoče je bilo pa
Misliš, da Zgornje nadstropje brez okenc. Da bi Ne vem. bili kar v temi, ne, to pa jaz mislim, da skljub temu, da bi pa okenca bila v zgornjem nadstropju. Mogoče se pa tudi motim. Tako, izdelali smo današnje letalo in upam, da se bo Mašin bratec z njim rad igral. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, nas glejte ob 18. na VTV-ju. Nasvidenje do prihodnjič. Adijo!